Danes imamo kar lepo število tekmovalcev. Moram tudi povedati, da prvič po dolgih letih, oziroma mislim, da celo prvič v Brestanici na bazenu imamo tekmovanje organizirano v 10 progah, vedno imamo v 8. Imamo nekje 350 malo manj tekmovalcev prijavljenih iz 21 slovenskih klubov in smo res veseli, ker je udeležba prava, tudi nekje na nivoju enega državnega prvenstva. Upam, da bo tudi naslednje leto tako, ko se pa tudi eni obletnici kluba bližamo, imeli bomo 65 let in tudi pričakujemo, da bomo našo državno prvenstvo spet pripeljali na ta bazen v poletnem času.